Pa je, kakšen fotograf v Sloveniji, to, kar je bilo recimo Leni Riefenstahl za nacistično Nemčijo? Denis Sarkić. Ne, v politiko je prišel to, definitivno. Ne, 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 ja, okej, okay. ampak da, Denis ima svoje. Mislim, on je bil, še vedno velja za edinega fotografa, ki je imel tak poseben odnos z kardinalom. Še vam je videl, ne, tako kot Leni, ne, on je tudi filme pol. Ja, ja. Sicer pač, kvaliteti se lahko pogovarjamo, ampak če lahko se tudi pogovarjamo o kvaliteti oziroma velikosti Nemčije, Slovenije. Tako da, ja.